Larina zvezdica. Po noči, ko vse že spi, gori včasih v Larini sobi luč. Kadar namreč Lara ne more zaspati, sedi ob oknu in opazuje leskatajoče se srebrne zvezdice. Tudi nocoj že kar nekaj časa sedi ob oknu, ko nenadoma na pločniku pred njeno hišo pade nekaj svetlega. Lara si natakne copate in steče na cesto. In res niso bile sanje. Na pločniku leži majcena zvezdica. Punčka jo previdno pobere ter odnese v svojo sobo. Pri padcu na tla se je zvezdici odlomil krak. Še sreča, da ima Lara v zdravniškem kovčku obliž. Z njim prilepi odlomljen krak. Nato zleze v toplo posteljo. Na blazini poleg nje pa počiva pravcata srebrna zvezdica. Srečna jo poboža, zapre oči in zaspi. Ko se zjutraj zbudi, najprej pogleda na blazino. Groza! Zvezdice ni več. Povsod jo išče, a zvezdice ni. So bile torej vse skupaj le sanje. Lara ves dan misli le na zvezdico, še igrati se ji ne ljubi. Da bi jo razveselil, ji očka skuha za večerjo njen najljubši puding. Pa ji ne tekne tako kot ponavadi. Tudi mamica se trudi, da bi jo razveselila, a ji ne uspe. Žalostna odide deklica po večerji v svojo sobo. Ko odpre vrata, ne more verjeti svojim očem. Zvezdica spet leži na njeni blazini. Seveda, podnevi zvezdic ne vidimo.
le kako se nisem tega spomnila. Najprej sta se nekaj časa igrali, potem si ogledali slike v Larini najljubši knjigi. Ojoj, se ji samo zdi ali drži, da se zvezdica ne sveti tako močno kot prejšnji večer? Če je to res, potem mora nazaj na nebo. Ampak kako? In že se ji utrne ideja. Od zadnjega rojstnega dneva je ostalo še nekaj balonov. Žalostna priveže zvezdico nanje, potem odpre okno. Baloni nežno dvignejo zvezdico in jo odnesejo proti temnemu nebu. Dolgo, dolgo strmi deklica za njimi. Kadar zdaj Lara ponoči spet ne more spati in sloni ob oknu, se ji zdi, da ji njena zvezdica še posebej močno mežika. Njena zvezdica tako kot tvoja zvezdica mižika prav tebi.